V različnih obdobjih so se pri spravilu žita uporabljali ročni, živalski, parni in motorni pogon. Na ogled je bencinski stabilni motor, ki s pomočjo jermena poganja mlatilnico, slamoreznico in čistilnik za žito. V preteklosti so večje kmetijske stroje poganjali parni stroji, imenovani lokomobile. Najstarejši, ki ga hrani muzej, je bil izdelan leta 1903 in kljub starosti še vedno deluje.